Ta čas sicer že gradijo kardiološki oddelek in preurejajo laboratorijski del. Gre za prenovo, kot tudi samo selitev laboratorija iz bivše stare interne stavbe, kjer bomo pričeli z izgradnjo negovalne bolnišnice. Prenavljamo namreč zelo zahtevno spomeniško zaščiteno stavbo in temu primerno seveda imamo tudi izjemno veliko izzivov na področju same dokumentacije. Naložba je ocenjena na 10 milijonov, ki naj bi jih prispevali država in Evropska unija. To bo velika pridobitev predvsem za starejše bolnike. Vemo, kako je z domovi za starejše, vemo, kako je doma. Mnogi se nimajo kam vrniti, niti v domove, niti domov. In največjo pridobitev bo za te starejše, seveda, da bomo vendarle lahko jih namestili v ta negovalni dom. Kot rečeno pa začenjajo obnovo ginekološko-porodniške stavbe ter gradu mostek in kamen oziroma pljučno-infekcijskega oddelka, za kar so postopki v sklepni fazi razpisov. Vse tri skupaj je 10 milijonov cirka energetske sanacije. Od tega je tretjina, približno. Ne? Tretjina evropska sredstva, tretjina država in tretjina bolnišnica sama. Če ne bo pritožb na razpis, bi morali energetsko obnovo ginekološke stavbe začeti konec junija, pravi Kramar Zupanova. Projekt, v sklopu katerega bodo obnovili skoraj 10 tisoč kvadratnih metrov tlorisnih površin, naj bi dokončali do konca prihodnega leta. Z obnovo bodo uporabnicam zagotovili več udobja, zaposlenim pa boljše delovne pogoje. Največji zalogaj pri energetskih obnovah bo, tako direktorica, prezračevalni sistem, ki se je za ključnega izkazal predvsem med epidemijo.